glavnem smo prešteli vse šale, kape, vse, kar ste podarili za našo dobrodelno akcijo za pediatrično kliniko. Noro, koliko je izdelkov, sploh nismo pričakovali, da bo tukaj tega. Je vse spakirano tukaj in čaka, da gre naprej, da bi klavo že nesemo. Prišlo pa je, prosim, 302 šala, 34 kap, 21 trakov, 16 parov copat, 3 kompleti kapa šal in 2 igrači, 2 medvedka. Hvala! Petko. Petko.